Ja, hvala za besedo. Lepo zdrav tudi v mojem imenu. Danes torej nova super zanimiva tekma. Veliko ste že slišali. V Mariboru pravijo, da ne bodo jokali za Evropo in pravijo, da morajo zdaj rušiti in gaziti po domače rečeno v ligi. Podlogar. Ženič, to bo predložek Brško nevkanski prostor, priložnost za Sikimiča, ostaja nič proti nič. Ampak na mesto obramba Domžalčanov, Sven Šoštarič Karič, ampak žoga znova za predložek v kazanski prostor, nevarno je Ripas in ena proti nič. Gol Maribora. Jan Ripas nakazal je, da je motiviran, da je nevaren, da danes želi kreirati in ustvarjati gole, tresti mrežo in uspelo je. Rok Kronaveter sicer upisan na klopi med rezervisti. A zdaj akcija Rudija, lepa finta Rudija, Požega Vanca še podaja v kazanski prostor, nikogar na drugi vratnici. Čuvajev in odločil se takoj za povratno žogo nazaj. Pa še en predložek v kazenski prostor. Znaje priložen za izenačenje. Ni gola Domžalčanov. Podlogar tam razčistil, zdaj pa že v boju, v duelu Podlogarja. Energično, lepa podaja s peto Podlogarja na drugo stran do Kolobariča, ki ima priložnost za ena na ena strel proti vratom in na koncu lelovi žogo. Vratar Jug. Ja, Domžalčani nekako podobno kot v uvodu. Zelo agresivno so vstopili v te prve minute drugega polčasa. No, zdaj pa priložnost morda, da se zgodi gol Sikimić. Ne. Še vedno preglava Kotnik tam. Zdaj pa dobra podaja Kotnika do Repasa. Repas na drugo stran. Finiš in mimo gola. Uživati ob lepšino. Zdaj pa napaka v obrambi Maribora. Svetlin. Strel in brani Jug. 12. sodi tekmo Mariboru v prvoligaški konkurenci. 17. Domžalčanom. Predložek v kazanski prostor in izenačenje na ena proti ena. Ja, torej 62. minuta, akcija rumene družine in Dario Kolobarič. Druga tekma, drugi prvenstveni gol za tega 20-letnega nogometaša. Na igrišču pa Klinar. Klinar, tam je zdrsnilo Repasu, rešuje se zdaj Domžalčani. Ja, nevaren strel je to bil tam Drviševiča, če sem prav opazil. Ampak tudi Vukliševič pametno, Pišek. Pišek spodajo do Podlogarja, Podlogar in brani Jug. Koblar, Krecu, Mitrovič, Gneča ob Sorčanu. Ali je tukaj prečka? No, zdaj pa jih je izločil polprofesionalni severnoirski klub Coleraine. Kar je botrovalo seveda. Potem za, ali je zdaj priložnost za gol? Ne! Kaj je zdaj tam zapravil Senija Tibričić? No, mislim, da so fantje dali vse od sebe. Imeli smo 1-0 in nekako sem pričakoval, da bomo drugi polčas stopnevali nekako ritem, glede na to, da smo prvi polčas kar nekaj situacij v napadu zgrešili. Vendar ta gol je nekako tekmo obrnil v drugo smer. Potem smo še imeli nekaj super situacij, vendar nam ni uspelo. Drugače, fantje so dali vse od sebe.